Samo ti narediš lep ta svet. Samo ti prižgeš mi sonce spet. Samo ti, noben drug, zmešaš me tak zlo in zafilaš mi srce z ljubeznijo. No, v slučaju bi pa še takle rekli. Samo ti me lahko spremeni. Samo ti za šanka me dobiš, ko me z roki pipne se, čujem zašmilca lasi me, še v sajneh si sem ti, samo ti. Čuj, buši, zdaj se te malo poslušaš. Aj, aj, enkrat za spremembo, hvala. Ej, veš kaj, ena beseda je bila taka, da, da vem, kam bi je dal. A veš, kaj je prešel, mislim, je prešla ena dečla do deda, pa rekla, tak si bi znan, sem da vem, kam bi te dala. Je rekel, jaz te prvič vidim, sem točno vem, kam bi te dal. Kjera beseda bila to? Bra, veš, kjera je bila? Zašmelcala. Zašmelcala? Ti probo zdaj obrazložit, kaj bo meni zašmelcala. No daj, prosim. Zašmelcala, to je tiste, veš, kaj tako globoko v oči pogledaš. Pa, mislim, tako globoko pogledaš v oči, tako v kozarca, veš. Pa je občutek tak, kada bi spil enega tak kratkega, en bi te zlati ta pobuči v seku, pa malo bi te še streslo zravno. Štroma, veš. Tak nekaj tajega približno, ki te je dečla za šmeljca. Ej, buši, najlepša ti hvala za odle obrazložitev. Ni za kaj. Samo ti lahko me spremeniš. To je res. Soda se mi zdiš. Pridi sem, objemi me. Pozabiva na vse, ker ti si ti. Ti sam ti. Samo ti predineš lahši cvet. Samo ti zašajnaš tam spet. Samo ti pa drug noben, da sem čist v narediš. In z ljubezni srce moje napojiš. Šla lep ta svet. Ti sam ti pržeš mi sonce spet, ko me z roki
pipne se čujem za šmilca lasi me Če u sajnek si sam ti samo